Martinez, nuovo scakalo, sezono vstopa kot svetovna rekorderka. Tekmice bodo daljavo 326 metrov lahko premagale še v prihodnje leto, marca v Vikersundu, ko se bo sezona zaključevala. Skakalko iz Poljana Škofjo Loko pa bomo v soboto tudi prenosu na našem drugem programu spremljali na zadnji tekmi poletne sezone v Klingentalu. Težave s koleni in poškodbe so redne spremljevalke njene karijere. Poleti je izpustila veliko tekem, se posvetila rehabilitaciji in dodatno okrepila mišice, da bi bila kolena še močnejša. Koleno je zdaj, moram potrditi, da v dobrem stanju, naj tako ostane. Dva meseca pred začetkom zimske sezone pa se je bilo treba vrniti tudi na tekme. Nastopila je že v Rišlovu na preizkušnjah poletne velike nagrade in za njim okrižna dvakrat zasedla drugo mesto. Njen nivo na tekmah mene ne presenetilo, ker je pač poznamo in vemo, da ta nivo skače tudi na treningu. Meni radi pravijo, da je zadnje dva meseca pomenta druga, ki ne se le odtojna. Ja, res je treba se pozavedati, poleg tega, da pač še vedno gremo normalen in naprej. V prejšnji sezoni je bila tretja v skupnem seštevku svetovnega pokala. In najboljši rezultat, ki postavlja nov cilj za sezono. Tokrat se res lahko moč še malo širše osredotočim na sam svetovni pokal, ki mi je bi nekdaj eden iz glavnih ciljev. V program zimske sezone je 27 posamičnih tekov. Italijan Jannik Sinner je zmagovalec teniškega turnirja v Pekingu. V polfinalu je premagal Carlosa Alcaraza, v finalu pa prvič v sedmih dvobojih Danila Medvedjeva. To je zaključek prvega niza, v katerem je Italijan zmagal 7-2 v podaljšani igri. Tudi v drugem sta tekmeca dobila vse igre na